Oh oh. Oh oh. Dober dan. En prav lep kolesarski pozdrav. Jaz sem se odpravil za 2 ure na kolo. Med potjo vam bom pa povedal, kako sem investiral 150 evrov v svoje zimsko kolesarjenje. Odločil sem se za češko znamko Force, dobra kvaliteta za ugodno ceno. Super, en kos poti smo šli skupaj, zdaj sem pa spet na svoji poti.